Lep pozdrav vsem skupaj. Moje ime je Jure Mavčec in bom šel skupaj z vami skozi izobraževalni paket vsebine, ki smo jo pripravili skupaj z Admiral Marketsom. Za začetek bi vas vprašal, če je zvok in slika, če je s tem vse v redu. Kolikor je, bomo potem pač nadaljevali, no. Na tem mestu bi vas tudi prosil, da vkolikor bi bile neke težave z zvokom ali sliko, da mi pač to sporočite, da uredim nastali zaplet. Super, hvala že za prve odzive. Okej, kaj nas je vodilo, da smo pripravili ta izobraževanja, oziroma paket izobraževanj, ki je sestavljen iz 5 delov. Videli smo, da je ogromno ljudi, ki jih sam Forex zanima in je nekje pač nekje treba začeti. In menimo, da je tovrstnih izobraževanj v Sloveniji premalo, zaradi tega smo mi pač ponudili praktično vsem trgovcem, da lahko iz nič začnejo, ne, in pridobijo znanja, s katerimi potem pač tudi uspešno trgujejo. Tako kot verjetno tisti, ki me že poznate, veste, da vse webinarje snemam, in tudi ta današnji bo posnet in bo objavljen na kanalu Admiral Markets SLO. Poslal bom tudi mailinge z posnetkom omenjenega webinarja, tako da boste pač imeli možnost tudi kasneje, ne, iti počasi čez vse teme, ki jih bomo pač obdelali. Kolikor so kakšna vprašanja, mi jih kar postavite, vmes se bomo ustavili, bomo pogledali, je pa res pač na osnovi bomo začeli in potem počasi nadgrajevali, ne. Danes je pač, kaj sploh govoril bomo o špekulaciji, umetnosti investiranja, na drugem delu bomo šli skozi orodja profesionalnih trgovcev, se pravi platforma MT4, kasneje bomo šli malo bolj podrobno za fundamentalno analizo, kaj je pač pomembno pri tem, tehnično analizo in na koncu bomo vse skupaj nadgradili s trend hunting in price action strategijo. Zdaj načeloma za slovenski trg bom izobraževanje vodil jaz, za hrvaškega verjetno kolega Josipa že poznate, Saša Ivanovič, bomo pa videl, mislim, da ima tudi nek prispevek, ampak bomo videl, če ga bomo vključili v tem delu, on ima tudi eno posebno strategijo. Tako kot je, pač vas moram opozoriti, se pravi vsi na sveti so pač izključno namenjeni informativne narave, tako da pač ni noben na svet, po katerem morate nujno trgovati, je pač zgolj vam v pomoč, ne, tako kot neko obvestilo. Zdaj, če bi se kasneje pojavila še kakšno vprašanje na to temo, jaz sem dosegljiv vsem, lahko preko maila, preko telefona, tako da resnično želimo si pač čim več odzivov, tudi v današnjem webinarju in tudi v nadaljnjih. Zdaj, kolikor imate kakšne kolege, prijatelje, ki jih zanima pač ta tematika, z veseljem jim pač priporočate naša izobraževanja. Tako da, to bi bilo to. Okej, pa bi potem pač kar začel z današnjim gradivom. In sicer naslov današnjega predavanja, a ne, je špekulacija kot umetnost investiranja, a ne. Pa si malo poglejmo, kaj bomo danes si pogledali. Se pravi, pač naučili se bomo, kaj je sploh Forex, kako deluje, tudi drugi trgi, kdaj je potrebno začeti vlagati, kako ravnati na pač teh trgovalnih platformah, kaj je vzvod, kako si izračunamo vzvod in da pač realno dobimo občutek pač v tistih osnovah, a ne, kje se vse skupaj pač začelo. Kolikor sem omenil, drugo predavanje bo z naslovom Orodje personalnih investitorjev. Tu se bomo šli osnove, kako odpremo demo račun za trening, kako namestimo samo platformo MetaTrader 4, ene izmed bolj znanih platform, kako odpiramo, zapiramo naloge oziroma pozicije, kar vam ljubše, in kako velike pozicije pač sploh smiselno odpira. To bo nekje drugi del.
Potem bo tretji, se pravi fundamentalna analiza, kaj sploh je to, kjer informacije imajo pač največji vpliv na trg, zakaj in na koncu, ne, kako se lahko pripravimo na ta presenečenja, da smo pač bolj pazljivi. Zdaj, to so pač tiste oporne točke, seveda bomo šli pa zelo podrobno, če vse skupaj. Četrto predavanje bo, se pravi, strokovnjak za tehnično analizo, kaj sploh je tehnična analiza, katere vrste spremljanja tehnične analize sploh obstajajo, koliko je različnih vrst, je samo ena, jih je več, in za katere tehnike prinašajo najboljše rezultate. In na koncu bomo zaključili z samo strategijo. Sicer jaz pa kolega Josip pač trgujeva dve, jaz osebno price action in Josip trend hunting. Zdaj te najne strategije lahko spremljate tudi na naših webinarjih, price action pa pregled trga vodim jaz vsak ponedeljek ob 5. uri in v torek kolega Josip v hrvaškem jeziku trend hunting, tako da tudi to lahko spremljate. Pač, mislim, da že zdaj, ker večina od vas, no, tisti, ki nas poznate oziroma ste slišali, vidite že kar veliko dodano vrednost pri omenjenih izobraževanjih. Tako da mislim, da bo kar zanimiva pač ta urca druženja z nami, no, ste res vabljeni. Kdor pa slučajno zamudi, pa tako, kot sem rekel, vse se snema, pa lahko kasneje pogledate tudi z zamikom, ali pa da mogoče naredite uskladitev s svojimi pač strategijami. Zdaj, če imate tudi kakšne svoje vprašanja, svoje ideje, lahko jih mirno pač pošljete in bomo skupaj pokomentirali. Pač želimo si res čim več komunikacije z vami. Ok, se pravi, vsi webinarje, ki jih izvajam, so za oziroma imeno Admiral Markets grupe. Globalni pač ponudnik uslug oziroma platforme, ne, za trgovanje na Forex in CFD trgih. Lahko se pohvalim, da imamo preko 15 tisoč aktivnih strank po svetu in mesečni promet, zdaj že malo več, ampak nekje 57 milijard dolarjev. Tako da dejansko je to neka velika grupacija, ni neko majhno podjetje, ki dejansko kar veliko dela na trgu. V zadnjem času, mesec pa pol nazaj, je tudi Slovenija pristopila k novemu podjetju, Admiral Markets UK LTD. To je pač eden podjetje, ki spada v skupino Admiral Markets grupo in večinoma, bom rekel, teh starih strank oziroma klientov smo imeli prej odprte račune na Admiral Markets AS, a ne, se pravi z regulativo v Evropi, a ne. Zdaj po novem pa počasi prihajajo, a ne, in tudi novih, ki se odpirajo, praktično vsi računi grejo na Admiral Markets UK LTD. In preko tega podjetja tudi nudimo svoje usluge v Sloveniji. Naslov pač v Londonu. Zdaj, zakaj te spremembe, zakaj neke nadgradnje? Tukaj se gre predvsem za nek, pa nek organski korak naprej, in pač najvišja možna zaščita za stranke, a ne, oziroma kliente, je definitivno pač angleška regulativa, a ne. Tako da pač počasi, a ne, pač vsak broker načeloma gre proti tej. Zdaj, zakaj angleška je najbolj rigorozna, se pravi, nudi največjo zaščito, in sicer kar do 85 tisoč angleških funtov, se pravi, vaša sredstva so v tem znesku varna. Zdaj, kaj to pomeni, a ne? To pomeni, da ukolikor bi prišlo do majhne verjetnosti, da recimo Admiral Markets doživi stečaj ali da propade, kljub temu vaša sredstva ne bi bila izgubljena, saj se vsa pač nahajajo na ločenih računih, a ne? In so zavarovana do te vrednosti, ki sem omenil, se pravi do 85 tisoč. Se pravi, katerokoli nakazilo vi naredite, ko odprete račun na Admiral Markets UK LTD, je poseben račun, ki ni na Admiral Markets računu, ampak je pač pri banki Barclays
In ti računi so potem pač posebej zavarovani. In to nudijo pač regulative FCA. In zdaj tudi recimo, če so kakšne pritožbe, reklamacije, praktično vse gre skozi to združenje FCA. Tako da, če ste kakšne brokerje, če bi kdaj propadali, če so angleški, potem je zelo velika verjetnost, da so pač vlagatelji dobili sredstva nazaj. Če so kakšni drugi Sejšeli ali kakšne take malo nenavadne, tam pač ni bilo še zgodbe, da bi bila sredstva popolnoma varna. Tako da, to mislim, da je res ena velika prednost, tudi Admirala, in mislim, da tudi naše stranke se tega vedno bolj zavedajo. Tako da tudi z veseljem vsi pač spremenijo obstoječe račune v nove. No. Tako da, kolikor bo pa nekdo odpiral pač nov račun, pa tako avtomatsko je na UK. Se pravi LTD. Ponudniki likvidnosti, kaj so to? Se pravi vsi nalogi, katere pač vi vnesete v svoje platforme, a ne, jih mora Admiral Markets posredovati naprej. A ne? Se pravi, pač nekje mora dobiti, da proda po tej ceni ali pa kupi. A ne? In boljši brokeri, med katerimi definitivno pač sodi tudi Admiral Markets, imajo več teh ponudnikov. Zakaj več? Zaradi tega, da dejansko lahko tisti trenutek, ko se vi želite prodati po ceni, ki je pač spisana na platformi, da takoj se lahko izvrši posel. Vkolikor recimo ni velik ponudnikov likvidnosti, a ne, tako imenovanih liquidity providerjev, potem se lahko zgodi, da tista cena, ki jo vidite tisti trenutek na grafu, ne bo sprejeta. A ne. In zaradi tega je tudi ena izmed velikih prednosti pač čim večja ponudba ponudnikov likvidnosti. Tako da tu na ta način dobi broker renome in tudi pač potem je, bom rekel, stranka dodatno zaščitena. Zdaj recimo v preteklosti ste sledili kar nekaj informacij, verjetno, ko je recimo bil padec Švicarja, a ne? In takrat, zakaj je prišlo do tega velikega padca in zakaj je veliko število brokerjev imel probleme. Zaradi tega, ker so imeli omejeno število liquidity providerjev in ker je bilo omejeno število, tisti trenutek, pač to so resnično tisočinke, niso mogli dobiti po določeni ceni in cena je bistveno padla. Zdaj, tisti brokeri, ki so bili, ki so imeli res večje število, so lahko imeli več možnosti, da so še določene pozicije zapirali. Veste pa, da so bile to milijonske izgube, razne podjetja so imela velike, velike težave, od ne vem, FXM imel preko 150 milijonov minusa, tudi, ne vem, če poznate, Saxo je tudi okrog 50-60. Skratka, to so bile velike težave za marsikakšnega velikega brokerja. Tu lahko rečem, da Admiral Markets s tem ni imel težav, in je pač normalno lahko zagotovil, ne, ravno zaradi večjega števila ponudnikov likvidnosti. Tako da to so pač neke detajli, ki včasih jih niti ne poznamo, ampak na koncu so zelo pomembni pač pri samem trgovanju. Zdaj, kako je samo trgovanje? Mi imamo, ne, v ponudbi preko 59 najpopularnejših valutnih parov, a ne? Od evra, dolarja, švicarja, funta, japonskega jena, avstralskega dolarja in novozelandskega dolarja. Tu se mogoče nanaša tudi, če se malo vrnemo na ponudnike likvidnosti. Včasih se kakšne določene pare, jih ni možno trgovati, se pač zaprejo za obdobje. To je ravno zaradi tega, ker ponudniki likvidnosti vidijo, da ne vem, na določenem paru zdaj pač ponovadi je to, ne vem, Švicar je bil kar precej časa zaprt, ko je prišel od tistih nenadnih premikov, ne? In normalno, če mi ne moramo ponuditi najboljših pogojev kot Admiral Markets tisti trenutek na trgu, če tudi ponudniki likvidnosti oziroma da je 1-2, da je pač veliko tveganje, da posli ne bojo izvršeni po taki ceni, kot
je na trgu, ne, potem se lahko zgodi, da se določen par zapre. Ne. Pač vedno je tu povezava z ponudnikom likvidnosti. Sam Admiral Markets v končni fazi ne odloča, pač seveda odloča, ampak vedno gleda iz interesa stranke. Ne. Kolikor ne moremo najboljših pogojev omogočiti tisti trenutek, potem iz previdnosti pač določen par se radi zapre. No. Podobna zgodba je tudi, ko recimo se poveča, se pravi, pač kot manj slipič oziroma spread se pač poveča ravno zaradi tega, ne, ker dejansko tisti trenutek na trgu ne more zagotoviti pač boljše cene. Tako da te stvari so kar mečkam povezane med sabo. Tako da za uvod mislim, da je to dovolj. Se pravi, ponudnik likvidnosti je tist, ki vas zagotavlja, ne, da vaše naročilo pač ki ga oddate na Admiral Markets brokerju, a ne svojem posredniku, da lahko tisti trenutek dobi to ceno. To so pač te večje banke, ki pač zagotavljajo. Tako da to je tudi recimo potem odgovor, a ne, če se kdo vpraša, zakaj pri določenih valutnih parih manjši, pač spread nekje je večji, spet povezano ali nek par velik trgovanj ali pa pač veliko povpraševanja po trgovanju zdaj ali pa manj. Ne. Vkolikor je velik, potem pač pomeni, da tudi lahko so stroški bistveno nižji. Tako da tudi recimo kakšne bolj, ne vem, že razlika je recimo euro-dolar, pa recimo novozelandski dolar, ne vem, ameriški dolar pač je razlika v tem. Je ravno zaradi tega, ker je pač manj povpraševanja, manj poslov in potem pač povezano s tem so večji stroški. Vkolikor gremo še bolj pač nenavadne, če to rečem, valute, a ne, potem je pač ta spread še večji. Spread je razlika med nakupno in prodajno pozicijo, se pravi. Če kupam nekaj za 100, pa prodam za 101, je to pač spread 1, ne, to je ta razlika. Kaj so CFD-ji? CFD-ji so tako imenovane pogodbe na razliko in sicer to pomeni, da vi fizično nimate, a ne, recimo zdaj, če dam primer Google, a ne, prodate eno delnico Googla kot CFD, se pravi, vi nimate delnice, a ne, imate pa pravico na to delnico. Zdaj, če ste jo recimo kupu, pa gre delnica cena gor, a ne, se pravi, kupite CFD, pomeni, da ste tem pa kasnejo pač prodate in ste na ta način zaslužili, ne, se pravi, s to pravico ali pa obratno. Ne. Zdaj, glede na to, da smo vsi v Sloveniji, glede samih obdavčitev, se pravi, vse, kar je vezano z valutnimi pari, a ne, je v Sloveniji neobdavčeno. In vam tudi ni potrebno nikakršnih prijav delati poslov ali česarkoli, dejansko pač vse je tako, kot da bi šel v menjalnico pa zamenil denar. Se pravi, pač ni treba nobene evidence voditi, ni česar, tudi na koncu ni česar. Zdaj, pri CFD-jih je zadeva malo drugačna. In sicer CFD-ji so obdavčeni, tako kot pač finančni inštrumenti. Tu, kolikor se trguje iz CFD-ji, je potrebno voditi evidence in kasneje jih pač predložiti. To je, mislim, da ponovadi je februarja 15. je bilo letos pač davčni upravi, da dejansko pač lahko zračuna dobiček, a ne, oziroma pač davek na dobiček, ki ste ga ustvaril. Tako da to mogoče neka dodatna informacija za vse tiste, ki začenjate. Tako da delnice so resnično pač od teh vseh znanih, ne vem, Apple mogoče ene izmed najbolj trgovanih v zadnjem času, Google, Facebook, pred kratkim smo imeli tudi en fajn zanimiv članek, se lahko na naši spletni strani pogledate o analizi teh delnic. Tako da na vsak trenutek lahko najdete neko priložnost, ki vi vidite kot neko smiselno. Obstajajo tudi CFD-ji na delniške indekse, a ne? In sicer od ameriški Dow Jones, S&P 500, mislim, da je en med najbolj trgovanih, potem Nasdaq in seveda pač
evropski DAX, Eurostoxx 50, FTSE, se pravi FTSE britanski in CAC francoski in seveda japonski. To so CFD-ji, se pravi spet pravica na ta določen papir, če tako rečemo, ne, vrednostni, in vi potem pač, koliko predvidevate, da bo S&P 500 narastel, koliko kupite CFD na S&P 500, potem lahko na ta način ustvarite dobiček. Tule ni napisano, bomo pa omenili že kar na tem mestu. Pred kakšnim slabim mesecem smo dodali trgovanje tudi z obveznicami, desetletnimi ameriškimi in desetletnimi nemškimi. Bilo je kar nekaj popraševanja iz strani naših strank, ne govorim zdaj samo Slovenija, ampak komplet pač v Admiral skupine, ne, in potem se pač odločili, da se to doda. Tako da tudi to lahko pač trgujete. Zdaj, kako je z dodajanjem dodatnih ali delniških indeksov ali delnic, recimo nemških. Zdaj, tu je več ali manj ponudba popraševanje, koliko je veliko interesa, ne, strani naših strank, potem se pač v našem vodstvu odločijo, a bo določen par dal gor ali pa ne, ne. In na podlagi tega, če imate kakšne feedbacke, lahko jih posredujete, bomo dali naprej, pač ni zdaj pod posameznika, ampak mislim, da glavnino tega, ne, kar zajemamo. Poleg tega imamo tudi instrumente na plemenite kovine in energente, in sicer zlato, srebro in surovo nafto. Tudi to so CFD pogodbe, se pravi, ko rečem v pravilno pogodbe na razliko, se pravi tudi tu fizično ni vam treba nobene nafte prevažati ali kakorkoli, to pač igrate oziroma predvidevate, ali bo šla cena navzgor ali navzdol. Tako da tu je tudi kar zanimivo bilo pri naših strankah, sploh z nafto, je bilo kar nekaj razno raznih špekulacij. Ok, pa gremo potem kar počasi, kaj dejansko sploh je Forex. Forex je globalni devizni trg, ne? Se pravi pač cel svet je povezan z različnimi valutami in to se skupaj se pač dotika v samem Forexu. Polno ime Foreign Exchange Market, se pravi pač tuja menjalnica ali Forex ali FX v okrešavi. Se pravi, na Forexu se trguje z valutami, pač tako imenovanim denarjem. V preteklosti je bilo en kup zlorab imena Forex, no, če tako rečem, za razno raznimi verigami, razno raznimi prevarami, on kar pač odkrito povedal, veliko ljudi je bilo vrhunskih strokovnjakov na Forexu, pa so pobirali pač sredstva, na koncu se je izkazalo, da dejansko sploh nihče ne trguje in je bilo pač bolj neka piramida, a ne? In veliko ljudi je bilo razočaranih. Zaradi tega mislim, da kdor si želi spoznati Forex, je najboljše, da proba sam in potem vidi dejansko, sam sekundico, mogoče je prišlo do težave z zvokom, sem dobil eno obvestilo, pa če mi javite, če... Sam sekundico. Se slišimo ponovno? Okay. Je spet vse v redu z zvokom? Če bi mi samo posredovali, za trenutek sem izgubil povezavo. Ja, se slišimo ponovno? Je vse v redu ali ne? Če me slišite, mi samo sporočite, če vse v redu, vidim, da prišlo do neke težave, manjše, pa bomo že, mislim, da odpravili.
samo sekundico. Aha. Samo sekundico, da vidim, kje je težava. Mislim, da bo zdaj počasi zadeva spet v redu. Pa ko me slišite, če mi lahko samo sporočite, da je vse v redu. Če me slišite, če je zvok, pa mi samo napišite, da je vse v redu. Ponovno smo se povezali, izgleda, da je povezava padla. Ok, super. Ja, nekaj težav z zvokom. Ok, upam, da bo tudi naprej v redu. Super, hvala za odzive, no, super. Pa gremo kar, bomo kar malo šli korak ali dva nazaj. Tako da ja, iz Forexa mi je bilo ogromno razno raznih prevar in dejansko je bilo kar precej zlorabe imena Forex v preteklosti, tako da jaz mislim, da zdaj počasi se stvari kristalizirajo in da ne bo več podobnih, če rečem, zlorab, no, jaz si resnično upam. Tako da zdaj mislim, da je kup informacij in to je tudi eno izmed naših pomovnikov poslanstva Admiral Markeca, da dejansko realno povemo, kaj je Forex, kaj to pomeni in pač kaj se tu dejansko da in kaj se tu ne da. Tako da res ne nasedati nekim razno raznim pravljicam in ker na konc je bilo veliko razočaranje. No. Tako da ja, Forex je dejansko trg, ki obstaja in tu se pač tako kot menjalnice, ki smo jih včasih poznali, zdaj, ker imamo evro, jih malo manj poznamo, razen ko gremo na morje ali pa kakšne bolj druge oddaljene destinacije. Drugač pa ni normalna pač menjava, no. Forex samo je pač elektronska. Ok. Zdaj najbolj likvidne valute, evro, funt, ameriški dolar, japonski jen, potem kanadski dolar, avstralski dolar, švicar in novozelandski dolar. Zdaj to najbolj likvidne pomeni spet, kot sem prej že omenil, ne, kolikor je valuta bolj likvidna, so tudi stroški potem manjši in tudi hitrejši lahko določen posel se izvede. Zdaj hitrejš, to govorim vse o milji ali pa še nanosekundah, ker dejansko mi niti ne občutimo, ko pač damo naročilo, se praktično izvede takoj. Tako da tega niti nimamo nekega občutka, da je nek zamik. No. Tako da pač to so najbolj likvidne valute, s tem se največ trguje. Zdaj tule imamo mogoče še eno malo grafično, sicer z 2013, ampak ni se bistveno spremenil vse skupaj. Se pravi, ameriški dolar 43,5% praktično največ. Zakaj? Zaradi tega, ker največ je valuta, ne, se pravi, v pač menjav ravno v dolarjih. In zdaj imamo evro dolar, ne vem, funt dolar in zdaj pač vedno je tu vmes dolar in seveda pač japonski jen dolar. Evro nekje 16,7%, potem, kako sem rekel, japonski jen 11,5%, funt skoraj 6%, avstralijski dolar, potem pač švicari in še ostale valute od, ne vem, švedske krone, novozelandski dolar, pač te valute, ki mogoče so manj znane, ampak kljub temu pač obstaja trg z vsemi valutami, ki so pač prisotne. Ok, zdaj pa zakaj je ravno ta trg, a ne, se pravi Forex, pač boljši od ostalih, a ne, govorim od delniškega trga, zakaj je bolj zanimiv, no, pač vedno več vlagateljev. Definitivno ena izmed najbolj pomembnih stvari je pač, da je največje tržišče na svetu, najbolj likviden je. To pomeni, da pač po prometu, če tu vidite 380 trilijona v primerjavi z New York Stock Exchange, ki je to 74 bilijonov,
potem Tokio 18 bilijonov, milijard, 7 milijard. Tu dobite pač nek občutek, kako velik je pač dejansko ta trg. Zdaj tisti, ki spremljate me tudi na mojih webinarjih v ponedeljkih ob 5. uri, dostkrat, če ste videli, imam tam sliko, ne, slona, enega meh, kako je privezan na neko verigo in pač za nekim žebljem. Dostkrat naredim jaz prispodobo ravno s tem, da dejansko mi smo pač ena malenkost, nek milimetrček na tem velikem slonu. To je pač, ja, ima svojo moč in trg naredi vedno pač tisto svoje, ne, če tako rečem. Tako da, se pravi, likvidnost je tukaj največja, boljše likvidnosti ne boste najdel nikjer. Ok, zakaj je še pač najboljši? Zaradi tega, pač to, kar tudi dela, ne, da je dejansko tako velik promet, je to, ker je to izjemnega pomena za države. Pač vrednost valute pač direktno, ne, čist direktno vpliva na uvoz in izvoz določene valute. In pač države ali pa, če rečem, centralne banke, zdaj odvisno, nekje je to ena oseba, lahko različno, ampak dela roko v roki, ne bodo pač nikoli dopustile, da njihova valuta preveč ojača, ne, se pravi, da se preveč okrepi ali pa oslabi. Ne. To mogoče, dosti krat smo omenjali tako imenovane valutne vojne in ravno države med sabo, ne, se grejo tako pač vojne z valutami. Zdaj recimo evro, ne, pač je slabo gospodarstvo, pa smo se odločili, ne, oziroma centralna banka se je odločila, da bo pač odkupovala obveznice, tako imenovane pač obrezgovanje svežega denarja, ne, in pač poceni denarja, praktično zastona, ne, da spodbudi pač gospodarstvo, da bo pač še boljše. Ne. In zdaj na drugi strani pa to pomeni, da je pač to padec vrednosti valute, ne, in to so vse priložnosti, s katerimi lahko pač mi zaslužimo, ne, če smo kar pošteni. In na drugi strani recimo imamo ameriški dolar, zdaj že nekaj časa, pač vrednost je v bistvu nikakor malo raste, ampak še ni to. Prvič, ko bo zdaj obrestne mere se povečale, to zdaj že mislim, da so bile 3 odpovedi, predvideno v decembru, če bo, a ne, če bo dvignil obrestno mero, pa bo spet krepil svojo valuto. Zdaj spet, določeno obdobje bo krepil, če bo predolgo časa krepil valuto, bo spet nekonkurenčni in bo spet potrebno znižati obrestne mere. In na ta način države tekmujejo med sabo, imajo valutne vojne, recimo, ne vem, ali pa Kitajska, ki je znižala vrednost juana, pač umetno, spet poskuša vplivati na to, da bo bolj konkurenčni, recimo, ki je bila manjša gospodarska rast oziroma pač ni bila tako, kot pač v preteklih letih, ko so bili dvomestno število, ne, je bila samo enomestno in je bilo že malo problemov panike na trgih, pa so pač poskušali na ta način vplivati. Ne. Tako da tu dejansko skozi se nekaj dogaja, ne, ne smemo pa pozabiti, če ne vem, pač nemško podjetje proda v Ameriko avtomobile in obratno, pač nekje treba zamenjati evre za dolarje. Včasih recimo, ko je bilo pač nafta se je vedno kupovala samo za dolarje, kakšna vojna se je zato začela, tudi v bodoče mogoče še bo kaj zaradi tega. In spet tekmovanje, ali je bolj vreden evro, ali je dolar, ali kakšna druga valuta in to je pač, zato je tako zelo pomemben pač ta valutni trg za praktično vsako državo. Ne. Tako da, to je pač eden izmed odgovorov. Na drugi strani imamo to trg odprt 24 ur. Praktično skozi se dogaja. Seveda so določene ure, ki je bolj zanimivo in določene ure, ko je manj. Ne. Imamo tukaj le prav lepo časovnico, New York, London, Tokio in pač Sydney. Se pravi, ko se odpre, zapre nek trg, se že drugi odpira. Določene trge tudi istočasno. Ne, in potem pač recimo, ne vem, lahko opazujemo oziroma visoko trgujemo, aha, bomo v londonskem času trgovali, pač ene izmed najbolj likvidnih, največ se tam dogaja, ok, pa bomo to zjutraj, ne vem, do treha. Ok, bomo čakali na New York, pa bomo v 3:30 začeli trgovati, pač
takrat na New Yorkski borzi. In zdaj recimo, takrat, ko je recimo New Yorkska, Londonska, je recimo večja likvidnost evra, dolarja, se pravi pač valut. Zdaj, ko je Tokio, Sydney, pa je potem pač japonska valuta, pač večji premiki se dogaja. Ne? Vse kasneje si bomo pogledali, ko boste demo račune si naštimali, oziroma tisti, ki že poznate, če spremljate recimo po noči, vidite, da mogoče aha, japonski jen se pa bolj premika, večje, nekaj se bolj dogaja s ceno, kot recimo z dolarjem in evrom. Tako da tudi to mu zagotavlja pač likvidnost, praktično, kadar hočete, a ne, si lahko pač usedete za računalnik in pač trgujete, tisti trenutek, ki vam paše. Seveda pač prilagodite trgovanje sebi. In še ena izmed zelo zanimivih stvari in tudi pogosto zelo tveganih stvari, če tako rečem, se pravi, trgovanje na Forexu oziroma CFD-jih, ki jih imamo v ponudbi, a ne, omogočajo visoke finančne vzvode. Zdaj, kaj točno to pomeni, bomo pa zdaj se podrobno pogledali. Ne. To je tisto, da lahko bistveno hitrejš zaslužite, kot samo s tisto količino denarja, kot ga imate. Seveda na drugi strani obstaja tudi, se pravi, kolikor je večja nagrada, je lahko tudi tveganje in s tem izguba tudi bistveno večja. Ne. Zaradi tega je eden izmed zelo pomembnih elementov trgovanja definitivno tudi pravilno upravljanje pač vaših pozicij. Pri Admiral Markets imamo maksimalno vzvod 1 proti 500, to je pač čist maksimalna, ne. Tako da to je tisto, zdaj se bomo pa tudi podrobno pogledali, kaj to sploh pomeni. Imamo še eno stvar vmes, se pravi, vsi tisti, ki ste navajeni trgovati z delnicami, ne, pač s tistimi klasičnimi, a ne, ne vem, še mogoče na ljubljanski borzi, vedno smo kupovali delnice, pa recimo, ne vem, tisti zlatiča Mercatorja, pa smo, se pravi, bila je 3000, pa je šla na 5000, pa 10000 in smo s tem ustvarjali dobičke. Zdaj, če smo kupili delnico za 5000, pa je padla na 4000, tisti trenutek nismo bili najbolj veseli. Pač, če bi tisti trenutek šli v prodajo, bi mogli realizirati, a ne, 1000 tolarjev, se bili še takrat, a ne, se pravi, 1000 tolarjev minusa, a ne, dosti krat smo, a ne, ne, se bo šlo gor, bomo čakali, bo rasla, a ne, in pač ta je potem kasneje res prišla, recimo, na 4-5 tisoč in smo naredili nek profit, a ne, vmes, pa dejansko nismo mogli ničesar narediti, a ne, se pravi, tudi če vedeli smo, aha, slaba napoved za Mercator, ne vem, skladišče, recimo, ko je pogorelo, aha, to pa slabo za njih, kaj bo zdaj, bo padla prodaja, tudi v teh primerih, a ne, pač nismo mogli ničesar narediti. Zdaj, tu pri Admiral Markets oziroma pri Forex trgovanju in CFD-ji je tako imenovano short selling, se pravi prodaja na kratko. Kaj to pomeni? A ne? Zdaj pa če vzamem primer, recimo delnica Apple. A ne? Vi delnice Apple nimate, a ne? Ampak predvidevate, a ne, da bo, ne vem, bo prišla neka slaba novica, recimo, ko včasih, da je, ne vem, nekdo mu razneslo telefon nekomu. Zdaj, če bi, ne vem, 100 ljudem kar naenkrat razneslo telefon Apple, mislite, da bi to vplivalo na ceno delnic, definitivno bi, ker ne bi vedel, kaj se je dogajalo. Ne? In tist trenutek, a ne, bi pač želel delnico prodati, a ne, in s tem ustvariti dobiček. Ker te delnice nimate, a ne, je pač ne morete prodati. Pri Admiral Marketsu, a ne, pač pri svojem brokerju, si pa vi v bistvu izposodite to delnico Apple, a ne, in zdaj recimo, če je prodajna vrednost 500 dolarjev, a ne, jo vi pač sposodce in naredite pozicijo sell, pač short pozicijo in potem pač vrednost pade na 350, a ne, in takrat vi v bistvu prodate to pozicijo in načeloma vrnete ta instrument ali delnico, a ne, recimo, če smo rekli Apple, pač spet svojem brokerju, a ne, zdaj razlika med 500 pa 350 je pa tista, ko vi obdržite. Se pravi, vi ste samo pač si sposodil nek instrument
pri brokerju in kasneje ste pač to vrnil. In to je pač, ko ima na short selling. Kakšen primer, dober mogoče recimo, dobro, ja, ko je bila afera Volkswagen, BMW, recimo nemški DAX, tudi kar nekaj izgublo. Tako da pač take priložnosti potem lahko short pač naredimo. Ista zgodba je pri dolarju recimo ali pa pač evro, pač je short pozicija, prodajna pač pozicija. No? Tako da na ta način lahko služimo tudi ob padcu cen. Ali pa recimo nafta, recimo je bila taka zanimiva zgodba, ker je preko 100, pa je padala, ne vem, na 50, pa smo rekli, da ne bo več, pa je še kar šla na 30, pa kje bo zdaj dno, ali bo 25, ali bo 15. Zdaj se je pač ustalila nekje na, se pravi tam, krog 50, malo nižje. Tako da na ta način lahko potem pač ustvarjamo tudi profite. No? To je pač ta prednost in spet večja likvidnost naredi. Ok, in tudi na koncu najbolj pomembno so pač stroški. Ne? Če naredimo neko nakup ali prodajo, vsi vemo, da pač tudi brokeri živimo od nečesa morajo živeti, a ne? Tako kot banke, tako kot borze, a ne? In to so te provizije. In zdaj najnižje možne, če tako rečem, provizije, najnižje možne, ok, če bi bilo, nič bi bilo idealno, ampak pač to ni, a ne? Nižje, ko je provizija, več nam ostane na koncu meseca. A ne? In zdaj, če bi pač ustvarjam, pač to je razlika med nakupno prodajno ceno, ne? Pač plus provizija brokerja, je težko nižja od 2-3%. Zdaj recimo pri paru euro-dolar, ne, na vsakih 1000 evro je provizija 0,07 evra, pač to približno, a ne? Pomeni to nič ena. In tukaj je tudi ta razlika, zakaj je to bistveno manj, če bi pač lahko v minimalnih nihanjih že naredimo kar lep donos. A ne? Zaradi ravno zaradi pač ugodnih razmer. Zdaj, en kup imamo tudi klientov, ko recimo, ne vem, ima določena sredstva, pa pred časom se, ne vem, aha, zdaj bo evro vrednost padla, pa gremo dolarje. Kaj se zgodi? Ljudje grejo, ja, grem na banko in zamenja, ne vem, 100-200 tisoč evrov, aha, zdaj bi to zamenil v dolarje, ker bo vrednost evra padla, ne? Pač nekako smiselno, ne? Na drugi strani, ko vidi, kakšna je provizija, pač plača banki za prenos evrov v dolarje in kasneje spet nazaj, ne, je ta dobiček bistveno manjši. Če bi to naredil recimo pri brokerju, a ne, našem primeru Admiral Markets, kaj mislite, kdo ima boljše pogoje? Definitivno. Eno vprašanje, v zvodu se bomo mečkan kasneje še vrnili, pa bomo šli detaljno še kako pa kaj. Tako da imamo ene par primerov pripravljenih še za samo zvod. Tako da, ja, hvala za vprašanje, no, mislim, koliko bo več, boljš bo, bomo si pač napredovali. Tako da, tukaj je pač ta razlika spet na strani brokerjev in zakaj, a ne, je tako veliko število brokerjev. In zdaj, če gledamo tečajne liste banka, ne, pač evro, nakupni, prodajni in tu imamo pač neke primere, no, sej ne gra za vloge, je to, ponovadi so to bistveno večje številke. Zdaj, če vidite, če je kakšna valuta še manj likvidna, je to še manj. Ne. Zdaj, če bi zamenil, pa v dolarje, pa spet to evre, na konc bi naredil kar krepek minus. Zdaj, tu pa lahko vidimo, ne, to je pa ta spread, ne, se pravi razlika med nakupnim in prodajno ceno, ne, je bistveno manjša. Ne, in zaradi tega tudi, če vidite, tule imamo 99, tule pa 93. Zdaj, to je pač nek primer. In zdaj, če greste to računati, potem hitro vidite, da se vam dejansko ne splača, da je pač una klasična menjava, ki poznamo menjalnici, dobro, po Sloveniji niti ni več kaj dost menjalnic, pač mogoče banke, več imamo upravljajo te posle. Tako da tu je neka smiselna spet točka za popularnost Forex trga.
Zdaj, tukaj imamo omenjen spread. Zdaj, kaj sploh je spread? Spread je pač razlika med nakupno pa prodajno pozicijo. Tukaj, kaj je v tem noter, tu noter je, se pravi, provizija, se pravi, brokerske hiše, in tudi pač provizija potem pač od liquidity providerjev oziroma ponudnikov likvidnosti. In tukaj noter pač to vse skupaj je zapakirano. In to je ta razlika, ki jo v bistvu mi pač plačamo. Pardon, samo moment. Halo, ok, super, čujem, malo sem ostal brez glasa. To je provizija, pardon, to je provizija, ki jo plačamo, in od tega živi broker. In tukaj je spet en izmed odgovorov, recimo, ko čas se kdo vpraša, ja, kaj pa če broker dela proti meni, kaj če, ne vem, postavlja neke pozicije, da zgubljam. Broker je v interesu, da vi čim več poslov naredite, in pač na ta način zasluži čim večji znesek. Čim več poslov bote pa naredili tako, da bote čim dlje trgovali. Zdaj, če bi zdaj šel na Forex, pa bi, ne vem, v parih dneh vse zgubil, kaj bi se to zgodilo, pač bi zaključil trgovanje, se pravi, broker ne bi imel nič več od vas, če tako pač po domače povem. Zaradi tega nam je v interesu, da ste uspešni dolgoročno in da delate profit. Tako da, jaz poskušam čim več stvari vključati, tudi kar dobivam pač neka vprašanja, da bo te razumela, pač te osnove trgovanja. Tukaj en kup je včasih takih čudnih informacij, pa potem ljudje ne vejo točno, zdaj pa broker proti meni, pa ravno meni je zaprl pozicijo. Ni tako, no. Lahko kar povem, da dejansko nam je vsem v interesu, da pač ste uspešni, dolgoročno uspešni, ne samo en teden ali dva, ne. Ok. To smo si pogledali primere. In zdaj pač to je recimo pač primera, ne, se pravi, pač od začetka je to nekje 6000 stroškov, na drugi strani imamo tule Admiral Markets, ne, je to samo 8 evrov. In to je ta razlika, ki mislim, da je težko opaziti. Zdaj, mrzdo si bo rekel, ja, kako je pa to sploh možno, ne. To je zaradi tega, ker dejansko imamo veliko število liquidity providerjev, se pravi tečaje, najboljše možne tečaje. Ponovoma, ne, imamo tudi, se pravi, naše serverje v Londonu, kar je spet neka dodatna prednost pred ostalimi, ker pač tam, ki so svetovne banke, tudi tam zraven, Barclays, USB, švicarskega, pač glavnih teh serverjev je tudi Admiral Marketsov, ne, in pač najboljše možne cene pač dobivamo. Vse transakcije so elektronske in pač dejansko celotno poslovanje je pač maksimalno racionalizirano, se pravi pač ni nekih stroškov, ki jih imajo pač klasične menjalnice, banke, tako da dejansko na ta način je možno, ne, ustvariti pač profite, ne. Ok, zdaj pa gremo še malo skozi vzvod oziroma leverage, kaj to dejansko pač pomeni, da si bote predstavljala, ne. Ok, rečemo en primer. Zavedajte se, da recimo, da bo določena delnica zelo v kratkem zrasla za 10%. Imate pač 1000 evrov, ne, na kupčku. Pač kaj boste naredili, ne, seveda boste pač teh 1000 evrov vložili v to delnico. In zdaj, ker bo zrasla za 10%, boste ustvarili pač 100 evrov profita. Drži? Drži, ne. Ampak kaj bilo pa še boljše, ne? Da si bi izposodili ta denar, nek dodatek denara, ne,
recimo izposodite si še 9000 evrov, ne, in pač vložite potem svojih 1000, pa 9 izposojenih, se pravi 10.000 evrov, in kaj se zgodi, a ne, dobite pač v nekaj dneh 10%, je to 11.000 evrov. Zdaj vrnete teh 9.000, ko ste si jih izposodili, ne, in ostane vam 2.000 evrov profita. Če je cena delnice zrasla 10%, vi ste zaslužili pa 100%, ne, ker ste imeli 1.000 evrov svojih začetnih. In to je finančni vzvod 1 proti 10. To je res tak plastičen primer, ampak tako dejansko deluje vzvod oziroma leverage. In to v tem primeru, a ne, je to 1 proti 10. A ne. Se pravi, pač vaš vložek je bil eden, a ne, eno enoto, se pravi 1000, z 10 ste pa razpolago. A ne. In na ta način lahko vi bistveno večji profit, a ne, in na drugi strani pač, ja, če smo na pači strani tudi izgubo, naredimo kot samo začetnimi 1000 evri. To je tudi ena izmed stvari, zakaj je ta trg tako popularen. Ok, zdaj bomo pa vzeli primer, a ne, pač en čist klasičen, a ne, recimo, imate stanje na računu 1000 evrov. In zdaj bi pač čim bolj radi izkoristili ta vzvod, a ne, kot sem rekel, do 1.500 ga imamo kar, a ne, pri Admiral Marketsu, a ne. In pričakujete pač premik cene za 1%, a ne. Se pravi, zdaj, če pogledamo realno, 1000 evrov imam, zdaj kupil sem določene delnice ali pa vrednostni pač valuto, vem, da za 1% se je premaknila, koliko bom zaslužil, aha, 10 evrov. Je to veliko? Ja, niti ne, po drugi strani, ja, vse ni slabo. Ok, zdaj pa, če izkoristamo vzvod na tem primeru, a ne, pa rečemo 1 proti 500, to pomeni, da mogoče ja, če sem malo prehitel. Se pravi, en lot pomeni, a ne, 100.000 evrov. Se pravi, to je pač en lot trgovanja. Če za enim lotom odprem pozicijo enega lota, vse kasneje bomo šli še čez to, ano, da bo malo bolj razvidno. En lot pomeni, da upravljam z 100.000 evri. Se pravi, pri vzvodu 1.500. To pomeni, če bi vzel vzvod 1 proti 500 na 1000 evrov, bi to pomenilo, a ne, da trgujem za 500.000 evri. Se pravi, tisti trenutek, ko jaz pač naredim nakupno pozicijo za vzvodom 1.500, odprem pozicijo 5 lotov, tisti trenutek sem jaz prisoten na trgu za 500.000 evri. Se pravi, ta trenutek imam 500.000 evrov. Kaj zdaj sledi? Rekli smo, premik cene za 1%. Tu se ne gleda več premik cene na 1000 evri, ampak na 500.000 evrov. In če je premik cene za 1%, ne, je to 505.000. To pomeni 5.000 evrov profita. In zdaj, če gledamo procentualno, pomeni iz 1000 evrov smo mi naredili 500% profita. Novo stanje, a ne, na računu, ko smo pač zaključili prodaja, je 6.000 evrov. In na ta način deluje vzvod. Na ta način si ga lahko predstavljate, pač da vam je bolj oprijemljiv. Pa pogledamo primer, recimo, kakšne bolj trgovane valute. Recimo večji premik, spet 1000 evrov, a ne, imamo na računu, pa kupimo spet 5 lotov, a ne, 1 proti 500 vzvod, premik cene za 4%, pomeni, da imamo na koncu 520.000 evrov, a ne, in smo naredili profit 20.000 evrov. Če dodamo še 1000 evrov, a ne, je to pomeni, da smo naredili 2000% dobiček z vzvodom. Seveda, treba je vedeti, ukolikor bi šli v minus 4000, a ne, kaj bi se zgodil? Nalog bi se zaprl na nuli. Pač teh 1000 evrov bi začetnega pologa, a ne, oziroma to pozicijo bi izgubili, a ne, ampak ne bi prišli v minus, a ne, 20.000, ampak bi se pač trgovanje automatsko ustavilo. In zdaj te veliki donosi in te veliki pač
prispevki k našim glavnicam so tisto, kar nam naredi to zelo, zelo zanimivo. Seveda, tole je teorija, praksa pa je samo ena stvar, je treba zraven dodati, in sicer pač kako velike pozicije bomo odpirali, a bo to 5 lotov, bomo tvegali pač 1 proti 500, teh 500 tisoč, ali bomo pa to bistveno manjšo dali, in na ta način pač še vedno zelo lepe donose delali, ampak imeli še vedno pač nadpovprečen, če tako rečemo. In ta leverage, se pravi to, pač ta vzvod nam omogoča, da dejansko bistveno hitrejš oplemenitimo svoje sredstva. Seveda pač s primernim tveganjem. In zdaj, skozi ta naša predavanja bomo šli tudi čez te pozicije, tudi strategijo, kako, ampak to, da dobite pač nek občutek. Kolikor sem rekel, vkolikor gre pozicija v napačno smer, se pravi premik cene, mi predvidevamo, da bo šel navzgor, gre navzdol, kaj se lahko naredi, se pravi pač tist pač del pozicije, ki smo pripravljeni tvegati, vse imamo tudi orodja, ki jih bomo spoznali, kako omejimo tveganje, pač tist trenutek, ko pač zmanjka denarja na računu oziroma pač na poziciji, se vse avtomatsko zapre. Tu bi tudi poudaril, da imamo kot Admiral Markets, priznam, da tudi drugi brokeri zadnje čase zelo promovirajo, sicer politiko zaščite pred negativnim stanjem na računu, se pravi, pač v tem primeru, kot je tule, če bi šlo proti nam, pri nas račun ne more iti v minus in ne moramo zgubiti več, kolikor smo vložili, pač v nekih normalnih pogojih. Ne vem, koliko poznate, ampak recimo, ko je švicar tako intenzivno padel, ko dejansko pač določeni brokeri niso imeli možnosti pridobiti cen za zapiranje poslov, pač avtomatsko so računi strank v minuse, in ne bom zdaj imenih, ampak ja, so tudi brokeri v Sloveniji, ki so pač zahtevali ta sredstva nazaj. Admiral Markets je imel to že prej urejeno in pač to mislim, da je ena izmed pomembnih stvari, da dejansko ne moramo zgubiti več, kolikor imamo pač na računu oziroma kolikor imamo pač v tisti dani poziciji, to se bomo kasneje tudi pogledali. Tako da upam, da vas s tem nisem prestrašal, ampak to je spet ena stvar, ki marsikdo pozabi, ampak ja, pri Admiral Marketsu se vam to resnično ne more zgoditi. Tako da upam, da je bilo tole moje prvo druženje z vami za vas zanimivo. Vsakega odziva bom zelo vesel, če boste imeli kakšno vprašanje, še to, če mogoče bi šli še kje bolj podrobno, bom z veseljem odgovoril. Mislim pa, da pač za neko osnovo, za nek začetek na trg, da vidite kaj pa kako, da bi bilo s tem kar dovolj. Zdaj tisti, ki ste čist na začetku, lahko obiščete našo spletno stran, si malo pogledate, kaj vse Admiral Markets nudi, lahko se tudi registrirate že, si poskušate naložiti našo platformo, ker v drugem delu bomo šli pač skozi to, kako si odpremo račun, kako namestimo platformo, kako zapiramo posle, odpiramo in tudi recimo danes smo pogledali primer 5 minuti, kaj to pomeni, ali bomo odpirali na 1000 evrov 5 lotov, ali bomo pa bistveno manj tvegali. In to je tisto, pač to doslednost in tudi velikost tveganja vpliva na to, pač če bomo preživeli dolgoročno, ali bomo pa pač šli na slepo, pač na srečo. In verjamete, pač če ste dosledni, se da zelo lepo dela. Tako da mislim, da te primerčki, ki sem jih dal tu, so dovolj zgovorni, da se pač dodatno zainteresirate za trgovanje pač v primernem tveganju. Kolikor sem rekel, potem bo še tretji del, fundamentalna analiza, tehnična analiza in sama strategija. Lahko si tudi pogledate na YouTube kanalu, se pravi tudi v mailingu, kdo že ima oziroma jutri bom poslal ponovno, tudi posnetek današnjega webinarja.
da si boste lahko pač počasi pogledali in koliko bo dodatno vprašanje, se obrnete na mene. Da boste videli tudi so posnetki mojih webinarjev, to se spravi vsak ponedeljek o 5, kjer bomo pač dejansko gledamo pač razmere na trgu in kaj vse lahko pričakujemo v prihodnje, malo tudi napovedujemo, iščemo pač priložnosti. Tako da ja. Vkolikor bi bilo še kakšno vprašanje, mi ga lahko zdaj postavite. Drugače pa mislim, da bi potem kar danes s tem zaključili. Moram reči, da sem kar vesel, da ste bili kar v velikem številu. Tako da to mi je res zelo všeč. Kot veste, pisarna Admiral Markets je v Zagrebu, ne, kjer pokrivamo pač komplet regijo. Jaz osebno pa sem večkrat tudi prisoten v Ljubljani oziroma pač po Sloveniji. Kolikor kakšen interes za osebno srečanje, da kakšne stvari podebatiramo, se lahko dobimo ob kakšni kavi, drugače pa veste tudi, da organiziramo srečanja, seminarje, ponovadi 2 do 3 letno, tudi tam se lahko spoznamo. Mislim, da sem en izmed ljudi, ki pač kar precej časa že je v Forex industriji, če tako rečem, tako da kar veliko vas poznam, resnico pa si želim čim več ljudi spoznati, ki trgujejo, ki imajo kakšne dodatne inpute, da pač smo še boljši pri trgovanju. A ne. Ok, dodatnih vprašanj vidim, nekaj bo vseeno, ni. Resnično se vam zahvaljujem in vas pozdravljam, se pravi v naslednjem tednu, kjer bomo na podrobnosti pogledali samo platformo. Vmes pa, če bo še kaj podobnega, se pa lahko pač slišimo. Hvala za udeležbo in lep pozdrav vsem skupaj.